Kako lahko starši vplivamo na odnos otroka do hrane? Starši se morajo kar konkretno vključiti v tisti čas obroka, ne? Da so zgled, da je prijetno vzdušje, ko se otrok prehranjuje, da se otroku primerno hrano ponudi, da se ga ne sili, da mu nudimo možnost izbire, a ne? Da se ga ne sili z določeno jedjo, z določenim živilom. Po četrtem mesecu začnemo uvajati gosto hrano. Kako naj začnemo z uvajanjem goste hrane? Kaj je priporočeno? Tako kot ste že omenili, z uvajanjem goste hrane začnemo ne prej kot po četrtem mesecu starosti otroka, vendar tudi ne kasneje kot v šestem mesecu starosti otroka. Prva otrokova gosta hrana naj bi bila zelenjava, in sicer vrsta zelenjave, ki ne napenja, to pomeni nestročnice. Prvo gosto hrano pri otroku uvajamo postopoma, to pomeni po žličko dve naenkrat, in sicer pri obroku nekje tekom dneva, ne pri jutranjem oziroma pri večernem obroku. Ko začnemo pri otroku uvajati gosto hrano, naj bo otrok sit, v bistvu ne lačen in ne popolnoma sit. Uvajamo pa dve žličke postopoma samo zato, da če bi prišlo do preobčutljivostne reakcije, da to reakcijo vidimo. Živila uvajamo tudi v tedenskih razmakih. To pomeni, en teden uvajamo eno živilo, naslednji teden drugo živilo, ker obstajajo tudi tako imenovane pozne preobčutljivostne reakcije. Potem postopoma uvajamo jedi glede na starost otroka. Posamezne jedi zelenjave, potem zelenjavno-krompirjeve kašice nekje med 4 in 6 mesecev. Žita nekje dodajamo potem okrog 7. meseca otrokove starosti, sadje pa potem kasneje. Jajčni rumenjak in ribe pa nekje v obdobju med 7 in 10 mesecev otrokove starosti. Po 10 mesecih uvedemo še mleko, po 12 mesecih starosti pa lahko že jajčni beljak. Poleg hrane pa je pomembna tudi tekočina. Koliko tekočine mora otrok zaužiti oziroma dobiti dnevno in kaj naj mu ponudimo? Vsekakor tekočina je bistvena sploh v teh vročih dneh, poletnih, spomladanskih, da otrok dobi čim več tekočine. Glavnino tekočine naj dobi otrok v dopoldanskem, najkasneje sredi popodneva. Tam nekje pri starosti 10 do 12 mesecev naj bi otrok dobil 2 deci 200 ml tekočine. To naj bi bila voda oziroma nesladkani čaj. Zakaj pa se ne priporoča sladkih pijač? Sladke pijače se otroci radi hitro navadijo. Zdaj, v prvi vrsti ni dobro za zobke in tudi ni dobro zato, ker potem ne sprejema hrane, ki ni sladka. Otroci se hitro navadijo na sladko. Zato se to odsvetuje. Tudi kalorično potem zadosti en del kalorij s temi sladkimi pijačami in manj hrane poje. Tako da se odsvetuje sladke pijače. In preden starši začnejo z uvajanjem goste hrane, še kakšen nasvet, kaj jim svetujeta? Naj kar pogumno stopijo na to pot pri 4-6 mesecih in naj ustrajajo, naj se ne ustrašijo, ko otrok zavrne hrano. Ne? Ker otrok mora nekje 8-11 poskusiti določeno živilo ali jed, da jo sprejme. Tako da naj ne bodo mame slabe volje, ko nekaj pripravijo, nek trud vložijo in otrok ne bo takoj sprejel. Naj se držijo tega postopka, katere jedi, ob katerem času, tako kot je kolegica že povedala, ne? Da se sadje kasneje uvaja, ker to spet sladko, ne? Naj začnejo zelenjavo in z ribami in tako, naj držijo pestrost, jedi živil, naj pazijo na koščke, da se otroku ne zaleti, naj bo prijetno vzdušje pri hranjenju. Mogoče bi bili pazljivi tudi pri tem, da bi izpostavili malo trda živila. Tukaj velja posebna pozornost, kot so kakšni oreščki, kakšni arašidi, potem živila s koščico, to so sadje. Posebno pazljivi pa naj bojo tudi pri ribah oziroma pri koščicah od rib in pa potem pri perutnini. To ne pomeni, da bi se mogli ustrašati, da teh živil pač ne bi vključevali, vsekakor jih je potrebno vključevati, ker ravno ta živila so z določenimi sestavinami najbolj bogata, je pa pač potrebna pozornost. Najlepša hvala za sodelovanje.